Intimno, ekskluzivno, po Rareport. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovane gledalke in gledalce, dobro večer, sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar Report. Danes je z nami znana slovenska astrologinja Ema Kurent. Pozdravljeni, gospa Ema Kurent. Živa. Vidim, v oddajo ste prinesli školjke, ne? Zdaj je sicer zima v Sloveniji, ampak školjke... Ja, rekel si, naj prinesem nekaj mojega, ja. Kar je značilno za me. Pa sem se spomnila te školjkice, ker vedno, kadar kam grem, nabiram školjke, tako kot otrac, in jih potem nosim domov. Samo če jaz pa vidim, zdaj, noter je tudi neko kamenje, ne, od spodi. Ja, to je iz Albanije, ker v Albaniji na rivjeri ni školjki, so samo kamenčki, taki lepi, raznobarni. In te so od tam. Te vrhni so iz Južne Afrike, ko sem bila zdajle. Ne, tale je iz Južne Afrike. Vse niso nič posebenega, ampak pač nabiram to in potem zbiram. Sej, pač tu sem prinesla en tak izbor tega, drugače jih imam več. Pa polži so noter, ne? Polžki so tudi, ja. Ja, vse polžki so tudi, tako na obalih dobiš, recimo teli so iz Cape Point na jugu Afrike, so tudi polžki tako. Ampak to me zanima zdaj, ko si ti nabrala te polže, oziroma školjke, so bile živa bitja ali si to pobiraš lupine samo? Ne, živa bitja nikoli ne jemljim smo. No vse zato me zdaj malo sem bil skeptičen, ja. Ki jih pač pobiram na obali. Aha, ampak zdaj, to ima kakšno posebno vrednost zate, te lupine? Ja, seveda. Ja. Vrednost. Vrednost. Meni je super, meni je okras, meni tako sprosti me, ko pogledam to. Tako lepo mi je. Mislim, nisem bil jaz še prvaz doma, ampak imate veliko školjk. Ne, se jih ni toliko, ne. Ja. Pač jaz jih vedno tako damo eno vrečko in ni tega toliko. Aha, ampak prej ste mi rekli... Ne pretiravam, nisem obsedena, nisem, a veš, mislim. Ja, ja. Ampak tako se mi zdaj mogoče malo poseben, ker ponovno to otroci nabirajo. In pri nas doma sem pa jaz to. Aha, dobro, dobro. Zdaj, za astrologinje je zdaj verjetno kar neča, ne, okoli mnogo leta, ne, vsi nekaj hočejo od vas, ne, neke napovedi verjetno, predvidevam, ne. To je skozi celo leto približen isto. Je pa res, da mediji se pospomenijo skoraj izključno samo pred novim letom. Skoraj izključno? Ja, ne vem zakaj pravzaprav, ker pravzaprav leto novo ni nobena prelomnica astrološka, ne, 1. januar, ni astrološka prelomnica. Astrološke prelomnice so solstici, ekvinokci, lunacije, vsak mesec, ko je mlaj, ko sta Sonce in Luna točno v konjunkciji, takrat je začetek naravnega novega meseca. To se pa vsak mesec bi vas mogli pa se pa potem babiti mediji, ne? Če jaz sve razumem. Ne bi imela nič proti, pravzaprav. Ne bi nič proti, ja. Ema, povedajte mi, a se za vas osebno, ne? Se je kaj spremenil? Zgodilo v tem letu dni, ne? Približno pred enim letom sta se pogovarjala, ne? Mi dva se spomnili, ne? Ja, ja. A se je kaj za vas zdaj spremenil v tem letu? Pa govorim okoli vas osebno, no? Seveda, morske. Kaj ste doživeli v tem letu? Jaz osebno. Ja, mi osebno, ja. Velik. Tako ful sem več začela komunicirati, več sem se začela gibati, več sem začela pisati. Končno sem izdala eno veliko knjigo, žal mi je, ki sem jo pozabila prinesi s sabo, Horarna astrologija, ogromna debela bukva. Ja. Ba je tudi za dobra, ne vem, da je dobra, no, ampak tudi odzivi so dobri. To knjigo sem pisala 8 let. In tako dolgo sem jo pisala, ker jo tudi takoj prevajam v angleščino, ker hočem, da je dobra še dolg naprej, ne, da bom drugo leto rekla, to pa ni v redu, zdaj bi pa nekaj popravila. In tudi, da jo lahko izdam v tujih jezikih, tako da zdaj jo prevajam v angleščino, to bom rekla, mi je padlo eno breme z ramen. 8 let ste pisali? V bistvu 8 let sem pisala, ampak jasno, to ne pišu vsak dana, ne, veš, da sem zaposlena ženska, družina, pes, hiša, bla, bla, vse živo. Tako da, jasno, vsakodnevno delo, ki ga je veliko, tako da za te stvari ostane relativno malo časa. To so, sem pa takšna urca. In, ne, ampak še vedno je 8 let dolga doba. Ker knjiga ima 456 strani. Kaj pa je v tej knjigi, recimo, tako revolucionarnega, ne, da ste opisali 8 let, ne? In jaz sem podatke, ki sem zbirala. Nekaj vem sicer, da pogosto izdajate, ne, razne knjižice, bošurce in tako dalje, ja. Zunin vodnik, ki se ga zdaj kupil v trafikah, to vsako leto izdam, ampak to že 10 let. Ampak to je prva taka zares strokovna knjiga, ki je v bistvu učbenik astrologije za začetnike tudi, hkrati ima pa posebno smer, to je horarna astrologija,
pomeni astrologija iskanje odgovorov na konkretno vprašanje iz vsakdanjega. Recimo, ki je ura, ki jo pogrešam, danes bi prej rekla mobitel. To se pa če jaz pa kdo, ali bom dobila to službo, ali bom mi uspel ta posel, ki ga zdaj, tako je čisto konkretno vprašanje. To pa, če jaz razumem, je ta knjiga, ki ste rekli, da je to učbenik, ne? Nekaj posebnega, ne, zdaj za Slovenijo, kako za slovenski prostor. To je nekaj posebnega za svetovni prostor, ker je res na, bom rekla, svetovnem merilu knjiga zelo nekaj posebnega, ker ima 124 praktičnih primerov interpretacije, to je ogromno število, in lepo razloženih. Tudi teorija je napisana tako, da sem vanje vnesla svoje dolgoletne izkušnje, učiteljice, praktikantke, tako da knjiga pač je nekaj posebnega, ja. Povejte mi, vidim, da ste zadovoljni s knjigo, ne? Sem. Povejte mi, ja se, kaj, zdaj, recimo, če rečemo astrologija, nekaj vrste znanost, ne? Zame je, ja. A se je kaj spremenil zdaj na področju astrologije? Na področju v zadnjem letu dni. Astrologije kot stroke? Veste, na področju tehnologije se veste, ne, kada pa je nekaj dogaja vsak dan, ne? Recimo na področju astrologije. Lej, če mene vprašaš, jaz za druge ne vem. Jaz raziskujem recimo vedno nove reči, zato imam tudi v računalniku že več teh knjig, ki so nekje napol napisane, ker ko neko stvar raziščem, zapišem. Na mojem področju jaz sem začela raziskovati latitude, sem ne vem, če to komorkoli kaj pomeni. Ja, meni bi recimo mogli to malo več pojasniti. Drugače pa v astrologiji načeloma ne spreminja, ker to so pač, to je veda stara, se veš, več tisoč let in načeloma se ne spreminja teorija nikoli. Spreminjajo se samo naše tehnike in če so ene tehnike malo bolj popularne, pol nekdo pogrunta kaj novega, tako kot v vseh pravzaprav strokah, po mojem. Ne. To se pa razvoj tehnologije, informacij, to je pa vpliva to na. Astrologija v zadnjih, ne vem, nekaj desetletjih je ogromno napredovala, ker imamo softver, zelo izpopolnjen, s katerim lahko raziskujemo. Tako, ko sem jaz začela pred... Pa tudi te tisočletne vede, zdaj ne gre dobro jaz, ne, računalnika, kako ne. Ne gre za to, gre za to, kako ti, koliko hitar in koliko kakovostno lahko procesiraš podatke, se pravi položaje planetov, njihovo gibanje, pač danes to opazujemo s pomočjo grafov, ne, grafično prikažemo poti planetov, vidimo točno, kaj se dogaja za določeno obdobje. Softver je blazno izpopolnjen in brez tega ne bi niti približno toliko napredval, kot smo napredval. Ampak jaz bom govorila samo za vse. Mislim, za vse lahko to rečem, za vse astrologe, ampak ogromno to pomeni. Ogromno stvari se zgodi letos, ne? Vsako leto, ne? Ja. Ne? Ali pa recimo, da se morda celo vsako leto več zgodi, ne? Kot se je zgodilo prejšnje leto, ne? Ja, mogoče se tako nam zdi, no. Ljudje smo to taki, da imamo zelo kratek zgodovinski spomin, ne. Ne samo zgodovinski, ampak tudi osebni spomin je kratek. In se mi zdi, da se nam vedno zdi, da se ogromno... Je pa res, no, da to, kar se v Evropi dogaja, letos se dolg ni, ne. To je res neka posebna prelomnica, a ne. S tem se vsi strinjamo. Zdaj sva prišla takoj, vas moram takoj vprašati, zakaj pa je, recimo, letos ta prelomnica, glede na število pa količino dogodkov v Evropi? Misliš zdaj astrološko? Ja, ali kaj? Mislim, ja, z vidika vaše vede sprašujem, ja. Ja. Se je kaj takega zgodil, ne? Ja, seveda se je. To je posledica, čisto astrološko gledano, imeli smo v zadnjih dveh letih štiri zaporedne mrke, lunine, popolne. To je velika redkost in ne samo astrologija, ampak tudi razni drugi kao parastrokovnjaki so o tem že dolg pač razlagali, to napovedovali, da bo to zdaj vsak svoje pač razlaga, kaj to lahko prinese, a ne. Dejansko pa je to prineslo eno veliko, bom rekla, en ogromen eksodus teh ljudi iz območja Bližnjega vzhoda, ki se zdaj razseljujejo po celem svetu. Da bi to, prav to konkretno, z astrologijo, kdo napovedal, to se ni zgodilo. Čeprav, jaz bom tako rekla, jaz sem napovedala pač spremem, velike pač, jaz tako, jaz vsak mrk posebej obravnavam, ne? In nekaj, kar je zelo, zelo jasno, to lahko vsak preveri, in kar sem tudi jaz
napovedovala vedno, je, da v tistem mesecu ali pa kakšen mesec kasneje, no, ko se zgodi ta popolni lunin mrk, da imamo vedno kakšno tako veliko nesrečo, kjer izgubi življenje veliko število ljudi. Za vsak lunin mrk, za vsakega od teh štirih, ki so se zgodili zaporedoma v roku 2 let, to absolutno drži. Recimo, to so, ja, recimo, no, če greva na kakšne konkretne primere. Konkretno. Čista zadnj tale, če se spomniš, ko je umrl, mislim, da 700, če se prav spomnim, ljudi na tem prazniku v Meki. Ne vem, koliko jih je bilo zgaženih, ogromno jih še vedno pogrešajo. Takrat sem jaz v bistvu predvidela nekaj tazga, opozarjala sem, da se je to zgodilo tudi recimo april, a je bila ta letalska nesreča aprila letos? Mislim, to v Aziji, kako? Ne, ta letalska nesreča v Franciji. Je bila tudi v sezoni mrkov, no, pač tisti mesec, ko je zgodil, so popolnili. Kaj govorite o padcu tega aviona Lufthansa, kako? Ja. V francoskih Alpah, ne? Ja. Ja, v Alpah. No, to je bilo isto tisti mesec, ko je bil mrk. In zdaj sem prav napisala, da ta mrk se bo izrazil, ta lunin mrk se bo izrazil na Bližnjem vzhodu. Da to sem začetek septembra napisala. Tudi sem, je bilo objavljeno v neki mednarodni astrološki pač reviji in od NCGR, ta ameriška organizacija, da bo fokusiran pritisk na Bližnji vzhod in da je pač, da so ljudje v nevarnosti, da bo pač zelo verjetno neka nesreča, da bo tudi, da se bo tudi te vojaški spopadi stopnjevali in da upam, jaz sem tudi napisala, da upam, da to tudi pomeni konec moči za nasilneže, za tiste, ki pač to vojno delajo in napisala sem vsekakor bo to čas, mislila, da sem prav konkretno čas konec septembra, ko je bil ta lunin mrk, a ne? Napisala sem, da bo, očitno bo tu se dogajalo neko veliko čiščenje. In videli smo, pa že čiščenje se dogaja, ker točno konec septembra so, točno 30. septembra, 2 dni po tem lunin mrku je Putin, ne, so Francozi začeli najprej obstreljevati položaje teh ISIS-a v Siriji in Iraku in tako naprej in potem še Putin, skratka iz tega nastala ena velika reč. To s Putinom, pa to se je pripravljalo celo leto, ne, to sem tudi napisala v letošnjem lunin vodniku, da bo očitno v Rusiji, da se bo Rusija, pač zavezniki Putin, da bo prišel spet v konflikte z zahodnimi zavezniki, to se dogaja letos. No, ampak to hočem reči, ta linija luninega mrka, torej tam, kjer je bila luna točno na ascendentu, kjer je točno vzhajala, luna je to, polna luna, mrknjena luna, je vzhajala točno na zelo pomembni astronomski točki, to je pač vzhodni horizont, vzhodno obzorje, točno čez Meko. Torej, točno linija je šla čez ta kraj, kjer je 27. septembra, to je bilo 2 dni pred luninim mrkom, ker mrk vedno deluje, vse polne lune malo prej, malo kasneje. Tu gre za časovno obdobje nekaj 14 dni in mesec, včasih so 3 mesece, ampak tu je marsikatere ključne stvari se zgodijo prav v dneh okoli nastopa samega mrka. In 27. septembra se je zgodila ta zadeva. Tako da je točno, bom rekla, pasalo v ta scenarij, ne, tega, kaj bi se lahko zgodilo. To se pa, če jaz zdaj razumem, vi zdaj s pomočjo pač astrologije, ne, ja, lahko določite recimo čas, ne, ne, tako, pa celo lokacijo, ne, pa lokacijo, lokacijo, ja, neke tragedije, kako, ne. Ne znate pa, torej, pa ne morete pa seveda napovedati, za kakšno zvrst tragedije bo šlo, ne. No, jaz recimo sem se v zadnjih letih malo bolj specializirala na potrese, zdaj sem to malo pustila, je pa res malo težje reči točno kaj, ne. Ker gre za ampak to, da nekaj bo, to veste, kako, nekaj pa bo, ne. Ja, to kaj približno, pa kdaj pa kje to približno vemo. Saj jaz sem tako malo bolj specializirana, no, na to mundano astrologijo, to je astrologija, ki pač poskuša napovedovati, predvidevati pomembna dogajanja na področju vremena, politike, družbenih gibanj, vojne, miru in tako naprej. Seveda, kadar gre vse po načrtih, po pričakovanjih, takrat je vse normalno, se zadeve lepo razvijajo. Tako da mi, astrologi, no, večinoma nas zanima, kaj se ne bo razvijalo v planu, ne? Kdaj bodo se stvari prelile čez rob. Ne? Torej, zadaj za vsem tem, mislim, je eno preprosto. Daj se ne bo šlo po planu, ampak bo šlo čelo v hujše. Tako, to želite povedati. Ja. Mislim, za vsem tem stvar je zelo logična stvar, v bistvu ima znanstveno osnovo. Ne? Danes tudi znanstveniki
vas malo prenašajo, ne, kako se temu reče. Prenašajo? Ja, znanstveniki. Ne, prenašajo nas, ne, tu je... Sploh se ne ignorirajo, ne? Sploh se ignorirajo, ja. Žal ignorirajo, ne? Ampak glej, nas ne, to ne moti, mene to nič ne moti. Dobro, se vrnemo k temu takoj poglasi. Ja, glasi. Ok. Poštovane gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pot, pogovarjamo se z astrologinjo Emo Kurent. Ampak te informacije so, pravzaprav, včasih, po mojem, za tistega, ki jih ve, so kar srhljive, ne? Ne. Vi ste se zdaj smehljate, ne? Jaz recimo vem, kam ne bi šla v določenem obdobju. No to hočem reči, ja, kaj naredite recimo, ko se vam nekaj, ko bi rekel zdaj po domače, če vam posveti, ne? Ne vem, lej, zadnji primer ti bom povedala, zdaj sem predvidela, da bi lahko bil kakšen teroristični napad v Londonu, okrog enega določenega datuma, zdaj sem že pozabila datum, mislim, da bi 7. december. Ampak ki živimo to, ne? Imam enega prijateljev, ki živi v Londonu in sem mu napisala, lej, sam bod previden, takrat malo se izogibe. Aha, niste bili pa čisto, kako bi rekel, sigurni, ne? Ne, ne moreš to 100% napovedati, ja. Hvala mislim, Bogu, da ne zgodim, moreš. Ne? Ja, ja. Mislim, lej, če bi pa to znal, pa tudi ne bi bilo, ne vem, za nas dober, najbrž. Ja. Nekaj, to bi vas nekam zaprl, ne? Pa vas imeli v kletki, ne? Pa spraševali, ja. Ne, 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 fajn to kvedati. Ne. V glavnem, je pa zanimivo, ne? To je zanimivo preučevati, jasno, da ti ne moreš preprečiti tega. No, jaz sem napisala, bod mal se drž proč od takih krajev, kjer se množično ljudje zbirajo. Aha, in dejansko, sicer nič mu ni bilo, ampak dejansko je 6. decembra bil ta teroristični napad, se človek je postrelil samo par ljudi v podzemeljski železnici, ni bila to neka velika huda reč, ampak če si mogoče prebral, no jaz berem, spremljam to, in je bil v bistvu to edini ta teroristični napad v Londonu letos. Ampak jaz to nisem, sorry, nisem to, jaz tega ne objavljam javno, jaz napovedujem to tako, a ne? Da bi rekla, zdaj se bo pa nekaj tazga zgodilo, ampak upozorim na možnost. No, ampak tisti, ki vas spremljajo, ne? Ja. Jaz pomeč, da jaz nisem med tistimi, ne? Pač, ki vas spremljajo po raznih družbenih obrežjih in tako dalje, ne? Ne? Vi veliko napovedujete, ne? Vsem. Ja, zanimivo, ne? Kako si tako, jaz nisem, ne? Moški, ne, moški ne se tega, tako radi pohvalite s tem, da vi tega pa ne šmerglate. A ja, to je kaj? To je, znači, to je lastnost moških, kako? Ja, veliko moških. Vse to je razumljivo, ne? Ker moški ste pač taki, da ste prepričani in da vi lahko obvladate, ne? Vse in nadzorujete in preusmerjate. In, aha, to se pa večji vpliv imate na ženske, kako? Ženske smo nekako načeloma bolj, smo bolj dojemljive za dopuščamo to možnost, da so neke sile izven nas močnejše od nas, ne? No, ampak sej, lejte, če nam poveste veliko stvari točno, potem ste prepričljivi, ne? Ja, ja. Sej načeloma, recimo človekovo prihodnost napovedati je dosti bolj enostavno, ne? No, ampak če pogledamo zdaj letošnje leto, ne? A mi lahko odpona hitra zdaj, malo po spominu poveste, kaj ste napovedali? Pa se je potem res zgodilo. A to zdaj, ko je minilo? To zdaj, ko je minilo, ja. Zdaj smo se, decembra, to so se ja. Prej pogovarjali. Ne, rekli ste, umenili ste Meko, ne? Pomenili ste ta mehen napadek, ne? V Londonu, ne? Ja. Recimo v Luni na vodniku 2015, ki ga še vsak ima, kdor ga je kupil lani, ga še ima doma, ne? Sem recimo... Se ne upam reči, da ga nimam, ampak ojeto, ja. Žena upraženega. Ja. Ne, glej. Jaz sem že pozabila, veš, jaz to sproti pišem, predvsem gre tukaj, no dobro, to sem napovedala, to sem že prej omenila, ne, ta Rusija, zelo v fokusu, Sirija. Jaz drugače, jaz vsakič pred polno luno, pač opozorim ljudi, zdaj bo polna luna, zdaj, a veš, zdaj bi lahko bile, zdaj bo sigurno življenje malo bolj stresno, bote malo bolj previdni, ne prenaglite se, bla, bla. Tako da moje napovedi so v bistvu napovedi energetskih vplivov. Niso to in to se bo zgodilo. Jaz pač ljudem opozorim, glej, to in to bi se, paste, tega bo sigurno zdaj več. Kdaj bo več nesreč, kdaj bo več tega, to se da predvideti. S tem se tudi izognete temu, ne, da lahko rečemo zdaj, da ste pa nekaj spregledali, ne, velikega. No jasno, da glej. Astrologi vsi, vsak se fokusira na eno določeno območje, na eno določeno, a veš, mogoče dogajanje, ne. Tudi zato si moraš vzeti čas. Zato, da jaz lahko malo predvidevam, kaj se bo kje dogajalo, kdaj, tako na splošno v svetu. Tudi zato si moraš vzeti dodatni čas, ki mi ga nihče ne plača, a ne. Jaz večino svojega delovnika preživim tako, da pač delam prognoze za ljudi osebno, ki se mi plačajo, a ne. Tako da to je vse bolj ven iz nekega veselja. Ker vidim tudi sicer, da precej dobro spremljate, recimo politiko, ne?
politiko, ja, pač normalno. Zdi se mi, zunanjo politiko, notranjo politiko in tako dalje. Zdi se mi, da sem čist tako normalno razgledana za eno, rečemo temu, izobraženo žensko. Poglejte, letos je... Povprečno izobražena ženska. Povprečno izobražena ženska, ja. Letos je zelo veliko teh znanih slovenskih športnikov, ne? Ja. Je pa nehalo aktivno tekmovati. Ne? Uh-huh. Recimo Tina Maze, ne? Mitja Petkovšek, Primož Kozmus, Marko Milič in tako dalje. A je bilo kaj posebnega v letošnjem letu, se, takega, da, so, da je recimo taka kupica športnikov nehala tekmovati? To sem zdaj izvedla od tebe, da je kupica športnikov nehala tekmovati. Ja, prav, tako presenetljivo leto. Ne, tega pa res ne spremljam, ker za šport sem pa, glej, ne, razen plesa. Znači, ples, na področju ples, lun, lun pa tega ni zgodil, ne, pa mrkov, kar bi vplivalo. Ja, le, sigurno se jaz samo, da se nisem s tem področjem ukvarjala, ker, ker od športa me zanima izključno ples in to spremljam. A drugače pa so to usode posameznikov, še vedno, ne. Jaz, če bi delala karto od katerega koli od njih, bi sigurno lahko rekla, glej, tule boš pa verjetno neha. Zdaj to, da je, veš, vse nič ni naključno v svetu, ampak ne bi mogla tega komentirati, zakaj je letos v Sloveniji toliko športnikov nehalo, to pa ne. Nisem se pač s tem ukvarjala, nisem tega preverjala. Ne. Aha, spod, na pamet pa ni mogoče reči, da je bilo letošnje leto v tem ne, na slovensko športnem smislu. Vse, kar, jaz ti lahko pokažem, vse, kar jaz rečem, jaz ne rečem zato, ker sem meni nekaj šajna, a ne? Uh-huh. Ali pa zato, ker bi kje druge prebrala. Ampak jaz delam take grafe, tu sem prinesla samo dva. A ne? Tako najbolj, da zdaj kaj v kamero pokažete, bo po mojem. Ne, to so ne, recimo efemeride, ki sem si jih sprintala. So, mi astrolog si mora vse pripraviti. Vse za vse, kar reče, je treba pač narediti neke grafične izrise, uporabiti specifične tehnike za specifične pač prognoze. Tu, kam ne to pokažem? Sem? Po mojem bo najbolj sem, ja. Ker ne vem, kaj so kamere spred odzad in ne veš, kam se obrniti. Recimo to, ne? Ja, to je recimo projeciran sončni mrk, ki bo nastopil 1. septembra 2016. In tu je prikazana linija glavna mrka, a ne, ki bo šla čez Južno Afriko. Prikazane so te linije, kje bo točno ob času mrka, so, mrk je zdaj, da povem za tiste, ki pač ne veste, a ne. Sončni mrk je posebna oblika mlaja. Mlaj je konjunkcija Sonca in Lune, ki nastopi enkrat v mesecu, vsak mesec. Tukaj smo trije moški, bomo zdaj prisluhnili. Ja, moški, poslušte. Zdaj, vsako leto dva od teh mlajev sta nastopita v obliki sončnega mrka. Če veste, kaj je sončni mrk, jaz mislim, da to vsak ve, a ne, ne bom zdaj razlagala tako kot študentom, kaj se takrat točno dogaja med soncem, luno in zemljo, vsi so v iste liniji, bla, bla. In ti mlaji v obliki mrkov so izredno močni, sploh če je mrk popolni. Ne? In mi astrologi potem to mapiramo map, kako se reče po slovensko, to damo na zemljevid sveta, imamo program, zato imamo softver, ki nam te linije izriše, a ne, in potem recimo sklepamo, kaj se bo zaradi tega mrka v svetu dogajalo in tudi kdaj. Ker mrki, mi vemo, ne vedno imamo tisto, novinarji pravijo, ne, spet bo mrk in stari narodi so verovali, da mrki prinašajo ne vojne, ne sreče, bla, bla, a bo spet konc sveta, ne, ne. Dejstvo je, da mrki z mrki mi res prognoziramo, ampak mrk nikoli ne nastopi niti v teoriji starih astrologov, niti današnjih, ne nastopi tisti moment, se pravi, posledice se ne pokaže tisti moment, ko mrk nastopi, ampak posledice se lahko pokaže več mesecev kasneje. Kdaj? Tudi to seveda poskušamo prognozirati. In, no, mimo glede, na konec sveta smo že večkrat, ne, čakali, ne? Ja, pa se ni zgodil, konec sveta, ne, ja. Tak se, to je. To ni stvar astrologije, to so to, take zadeve, razširja rumeni cisk na osnovi nekih, ne vem, psihogurujev, to astrologi nismo, a ne. Hočem reči to, a te zanima ta mrk? Ja, seveda. Ne, ta mrk bo zelo zanimiv, ne, ker, ker ta mrk ima linijo... Si vem, da ga imaš močno označenega, ne? Ja, ja. Torej na tej točki, na tej liniji bo mrk točno na sredini neba. Sonce in Luna bosta v tistem času, spravi konjunkcija Sonce in Lune, ko sta Sonce in Lune točno na isti stopini, minuti in sekunde nebesne dolžine, takrat bo mrk bosta kulminirala na tej liniji in ta linija gre spet čez vidimo čez Savsko Arabijo, čez... To bo kdaj? To bo septembra. Malo se bo čutila, Še vedno govorimo o septembru, o tistem datumu, ki si ne, ga prepovedala. Ne, o 2016 zdaj govorimo. Ja, ampak o septembru še vedno, ne, ker prej si omenila septembra, ja. Tako. Tu imamo spet fokusa, ne. In to pomeni, da bo se tukaj spet dogajalo cel hudič in to se začne že sredi avgusta. Okay? Se bo že, ker sredi avgusta imamo pa lunin mrk 18. avgusta in še večji fokus je pa tule čez Japonsko. In zdaj
Japonska, vemo, da je potresno območje. Ta mrk bo zelo težek zaradi tega, ker bo hkrati... Ne, hočem reči, ta linija čez Japonsko je pa kdaj časovno. To je vse septembra. Tole se bo bolj aktiviralo novembra. Ampak tam nekje je pač jesen 2016, sred novembra. Sredi novembra bo sigurno kakšen malo hujši potres na Japonsko. Mogoče zelo toliko. Ampak to ne bomo zdaj rekli, nič ni 100%, ampak so tendence dosti močne. To, kdaj so kje kakšni malo hujši potresi so vsak dan, se to vemo. Jaz pač lahko rečem, da sigurno bodo malo hujši. Zdaj lahko je to malo hujši, lahko je pa to precej hujši, to se pa ne da reči. Ampak hočem reči to, da dejansko te mrki so, ta mrk 2016, september, bo imel, stopinja mrka bo v egzaktni opoziciji z Neptunom in egzaktnem kvadratu s Saturnom. To sta dva težka planeta in še vsak večji potres, hujši na tem svetu, je se zgodil kot posledica enega takih mrkov. Dost? Ja. In kaj zdaj, recimo, ti svetuješ? Znač, prijatelj v Angliji si poslala elektronsko pošto, naj ne hodi, naj ne hodi pač med množice. Zdaj, recimo, kaj pa nam svetuješ zdaj za avgust oziroma september, prihodnje leto? Nač ne svetujem, ker to je odgovornost. Jaz svetujem tistim, ko mi osebno kaj vpraša. Jaz, recimo, ne bi potovala na Japonsko, če mene vprašaš, novembra, pa tudi septembra, ne, pa že avgusta, ne. Ampak, še vedno ne pomeni, da jaz to odsvetujem ljudem, ker zato je pa treba, zato da bi jaz komu čist konkretno, resno odsvetovala, bi bilo treba, da izdelam prej njegovo njeno rojstno karto, da točno pogledam ali dejansko v kakšno nevarnost v tečnem času tudi te osebi direktno pretijane. Tako da to ni tako simpel. Jaz sem hotela povedati, kaj mi astrologi delamo in o čem se pogovarjamo in kaj jaz tudi objavljam v strokovnih naših časopisih. Ki jih ni veliko, se veš. Ampak lahko, mislim, zdaj človek itak živi pod ogromno nekimi presijami, ne? Vsakodnevnimi, ne? Zdaj pride pa še ta astrologka, ne? Ja, še ta groza, ne? Še ta groza, ja. Ne, se ni, ne govorimo samo o slabih rečeh. To sem teba zdaj naslednje mislo vprašati, ne? Zakaj se ves čas, ko se pogovarjamo okoli teh astroloških napovedi, zakaj se ves čas slučamo okoli teh potresov, vojn, beguncev, ne vem, kaj še vse, samo teh, tako bi rekel, teh bolj tragičnih stvari? Zato, točno zato, kar sem ti rekla, ker običajno gre vse po pričakovanjih. Kadar vse normalno se stvari razvijajo skladno z našimi pričakovanji. Človekovo pričakovanje so vedno lepa. Vedno smo, mi smo optimisti po naravi, jutri bo lepše. A je tako? Hvala Bogu, da smo taki. Hvala Bogu, ja, pa če vsi nismo, ampak recimo, ja. Ja, in kadar so energije normalne oziroma lepe, takrat se vse razvija skladno in tudi ni nobena sprememba. To smo itak pričakovali. Mi ne povemo, kdaj se ne bo. Seveda pa jaz kot astrologinja lahko prognoziram in tudi to delam, tudi lepa obdobja za človeka, sploh za posameznike. Kot sem rekla, za posameznika prognozirati prihodnost je veliko lažje kot za svet. Zdaj kar za cel svet, pa kar tako, ne. In imaš obdobja, ki so, ko na človeka recimo močne vpliva, zdaj bom pač povedala samo tako Jupitera, ne, Jupiter je planet, nekoč je bil to planet modrega neba, ne, s tem so ga povezovali, planet, ki predstavlja splošno ekspanzijo, rast, srečo, tudi bogatstvo, tudi denar. In recimo s pomočjo progresij tranzitov Jupitera napovedujemo, kdaj se bo v življenju človeka pač nekaj izboljšalo. Ali v življenju pač države, dela sveta, karkoli. Tudi to se da, ne? A k tebi prihajajo ljudje, ki so radovedni, ali prihajajo ljudje, ki imajo težave sami s seboj, ali pa z okolico? Velikrat pridejo, ko imajo težave, vsaj prvič, ne? Potem pa pač pridejo na redno letno prognozo, ne? Tako, kot priješ vizerke, priješ k astrologinju, čisto. Za mnoge je to že čisto tako običajna stvar. Letna prognoza pomeni, da se človek pač seznani s tem, kakšne energije ga bodo spremljale skozi obdobje prihodnega leta dni ali pa dveh let. Za letno prognozo so potrebni kakšni podatki? Točen čas rojstva pa točen kraj rojstva. Samo to? Samo to, ker nas astrologe zanima samo to, kako točno je bila Zemlja obrnena ob času rojstva, točno kje so bili planeti, kakšni so bili koti, aspekti med njimi. In to je izhodišče, to je osnova. Potem pa s pomočjo takih grafov progresiranih pač izračunavamo, kdaj so se kakšne energije križale, pokrile in kaj to predstavlja za človeka.
Zdaj, v času takih, kako bi rekel, malo bolj napetih situacij, ne, kot je recimo zdaj v Sloveniji že nekaj časa, ne, po Evropi, po svetu in tako dalje, se takrat število teh, kako bi rekel, letnih prognoz, ne, interesentov za letne prognoze klientov tvojih strank, kako bolj pač tem praviš, poveča ali zmanjša? Jaz ne opazim nobene razlike, kvečemu mogoče se zmanjša malo, ker ljudje nimajo več denarja toliko, ne, če gledamo celokupnost. Storitev se, storitve in vse se, to se malo krči, no, saj, ne vem, zanj sem vprašala trafikantko, če se kaj luni vodnik moj prodaja. Ja. Seveda ni imela še podatka, no, saj, ampak je rekla nasplošno, ne, je rekla, da se vsako leto manj revi in časopisov prodaja. To je malo tudi povezano dobro z elektronskimi mediji, vemo, a ne, da so vedno močnejši, ampak lej, ne vem, kakorkoli ni tu neke logike, da bi ljudje več prihajali, ko so v krizi ali v stiski. Kot rečeno, prvič večkrat pridejo, ja, ko imajo kakšno državo. Naslednjič pridejo že zaradi tega, da ker vidijo, da pač se da prognozirati obdobja, kot je boljš, kot je slabš in se želijo na to pripraviti. Ker so zadovoljni, kako bi rekel, z tem, ne, z natančnostjo. Ja, večinoma so, kdaj tudi niso, ampak večinoma so, ja. Če smem vprašati, če to ni poslovna skrivnost, ne vem, v kakšnih količinah pa se prodajo ti vodniki? To ker zdaj približno ni vemo, skrivnost. Kako se poda kakšna pesnička zbirka, ne? Ja, ja. Jaz natiskam 6000 izvodov, recimo od tega se proda 4 do 4,5, ne vem. Aha, to pa je približno 10-krat več neka povečna slovenska pesniška zbirka, ne? Ja, no, to mislim, je razumljivo, bili, ne? Ste lahko kar zadovoljni, ne? Ja, sem kar zadovoljna. Mislim, ja. Koliko ljudi pa se, recimo? Mislim, vaj bi bilo, če bi prodala še več, ne? Ampak to je tako potem. To je vedno, nisem neka poslovna ženska, a veš, da bi šla zdaj v neke raziskave trga in tako naprej. In sem velik ziharjaš v življenju, a ne? Od, lej, če je nekaj v redu, to je to, ne grem zdaj, lahko bi jih natiskala recimo, ne vem, 20 000, pa bi šla na prodajo 20 000, to bi se dal, ne? Kdo pa je zdaj vaša konkurenca, astrologo? Misliš tu v Sloveniji? Ja, v Sloveniji, ja. Ne vem, ne zdi se mi, da bi imela kakšno konkurenco. Vedeževalci, vedeževalke, Karine, Žovita in podobno. To niso astrologi. Ne, razumem, ja, ampak konkurence. Ja. Na kaj češnji tudi, ne, kako bi rekel, prognozirajo, ne, ja, prognozirajo tudi, ja. Mislim, da vsaka vrsta ljudi podajo, si izbere svojo vrsto zapisnice in prognostikov. Podobno, ja. Vsak sloj ljudi si izbira svojo vrsto prognostikov. Ne. Eni pač verjamajo, želijo verjeti in verjamajo, da jim pomagajo, ne vem, neke coprniške zadevice, ki jih prodajajo določene osebe, ki trdijo, da če si kupiš talisman, če si kupiš, ne vem, en čarobni predmet, pa ga boš dal pod luno, da ti bo to prineslo srečo, recimo, ne. Pa ljudje celo mečken verjamajo, pa celo mečken dela en dan, ne, a veš, ne. In pol, a tu velja tako, da če verjameš, recimo, potem... Pa to ni astrologija in jaz tem nič nimam. A to, ja. Če verjameš, deluje tako, to je ta princip? To je ta princip, ja. Samo to je zelo tako, a veš, to vsako stvar, če verjamemo, če zaupamo, imamo moč, da nam bo uspelo, a ne, to je v bistvu, vendar to ni končni odgovor in stvari se ne dogajajo tako, ker če bi tako bilo, potem bi ta silna, to silno pozitivno mišljenje, ki ga tako uspešno prodajajo duhovni voditelji, že zdavnaj ljudem prineslo ogromno sreče in uspeha in denarja, pa vemo, da ni tako. Pa ste omenili sloj ja. Ljudi, ne, zdaj, dobro, kakšen sloj pa hodi potem k vam, ne, ker to se zdaj tako... K meni hodi poprečno tako dost, recimo, više izobražen sloj ljudi, ki so razgledani, ki že nekaj vedo o astrologiji, ki vedo, ki imajo tak pragmatičen odnos do zadeve, ki vedo, da... in tudi že imajo kakšno izkušnjo, ne, s tem, da če jim bom jaz pač povedala, kdaj imajo boljše obdobje, kdaj slabše, da bodo temu ustrezno tudi malo načrtovali življenje. A veš, včasih so to so lahko za nekatere zelo dragocene informacije, ne? Mislim, so za vse so dragocene informacije. Tudi za moške, ne? Ja. Tudi za moške, ja. Se vrnim aktivno. Moški so celo, bom rekla, bolj zanesljive stranke. Redno pridejo enkrat na leto, tako vzamejo to kot in s tem tudi nekaj potem naredijo, ne? Ženske so bolj tako, ženske smo bolj po luni, ne? Kot se luna menja, danes smo slabe vole, jutri smo drugačne, že pozabimo, kaj smo včer govorile. A, to pa nisem vedel, da so moški resne stranke. Moški so bolj, se veš, moški ste bolj resni, kot smo ženski. Se vrnemo v temo takoj po glasih.
Spoštovane gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj v oddajo Požave pot. Pogovarjamo se z gospo Emo Kuren, astrologinjo. In k papirju ste si prinesli, ne? Zdaj, za to oddajo, pa me zanima, zdaj, kaj zdaj bo prihodnje leto, bo tako polno, bogato, napeto, ali kako? Ne, v bistvu sem hotela prebrati nekaj na konc, ker nisem vedela, kaj me boš vprašal, ne? Zato sem pač prinesla to sabo. Prej smo govorila v septembru, ne? Konc avgusta, ja. Septembra. No, ampak lahko še kaj napoveva za prihodnje leto? Omenili ste Putina, ne? Odnose, če sem jaz prav razumel, Sovjetske zveze, ja. Pa ZDA ne bi se zaostrila, kako to napoveduje. No, zdaj tako, zdaj v 2016 ne bomo več nobenega popolnega luninega mrka, imeli bomo v dva popolna sončeva mrka. In leta, ko so popolni sončevi mrki v takih letih, se dogajajo pomembne stvari na državnih vrhovih, recimo vladarji. Predsedniki držav, tu znajo biti kakšne čudne zadeve in tudi vreme, tudi potresi. Čudne zadeve pomeni kaj? Glej, marsikaj, ampak nisem še tako daleč, da bi imela vse te zadeve naštudirane, so delam sproti. Ampak hočem reči, tale mrk, tudi tale mrk, ki bo nastopil marca, 9. marca, ta bo popolni in ta bo vključeval Jupitra. Jupiter je planet financa, ne? Tako da bi se na svetovnih borznih trgih tukaj lahko dogajale stvari, ki jih ne želimo, a ne? Spodno vzdolj. Ja, recimo, ampak to že, bom rekla, tam marca, april, tam nekje, mogoče še maj, kritičen v drugi polovici, tudi takrat bi bil lahko kakšen potres. To se pravi, denar je treba kaj potegniti ven in ga dati nogavice, ne? V Ameriki, ta bo bolj vplival na Ameriko, no, ta mrk, ki bo že spomladi, a ne? Kalifornija, East Coast, tam, nisem tako daleč, veš kako, kar se tiče teh potresov, ampak zdaj bi se mi logično, da bi jih bilo več na vzhodnji, recimo kakšen malo močnejši, koliko močen, hvala Bogu, ne vem, ampak tam ne bolj na vzhodni obali, pardon, zahodni, ja. To je bolj spomladi. Kaj še? Kaj pa? Druga polovica maja bo tudi, v drugi polovici maja, 2016 bo aktiviran ta mrk marčevski in takrat se bodo po svetu tudi, se bo dogajalo več takih, a veš, težkih stvari, ne? Težkih na marsikaterem nivoju. Ker fora je v tem, da... Mislim, nič kaj dobrega ne napoveduješ, ne, za letos, ne? Ne, imam tudi kaj dobrega. Zdaj moram pa pogledati. Ne, spet. Slabe stvari imam sto sukla. Sej, jaz sem samo napisala... države, ki bodo v bistvu profitirale od tega mrka, mislim, kaj to pomeni profitirati, pomeni države, ki bodo varne na nek način, spomladi. To tisto okoli 9. marca, ki so govorila, ja? Ja, to zdaj govoriva za marec. To je Turčija, Grčija, Kitajska, Libija, Nigerija. Tudi, noter, ja, tudi vzhodni del spomladi, 2016, tudi vzhodni del Amerike bo v redu. To je z enega mojega članka, ki sem ga ravno zdaj napisala, zato sem si ga kar sprintala, da se mi ni treba na pamet učiti. Ta članek bo objavljen v eni indijski publikaciji, zdaj grem vidijo spet na konferenco. Potem pa imamo še tole, ta jesena, ne, ko smo govorili zdaj, kakšna bo. Tu bo Južna Amerika bo varna, recimo lahko prestala Južno Ameriko takrat. Kitajska, Indonezija, Indija. To je samo, kar se tiče sveta. Zdaj, kaj bo pa... Drugače se bo skozi to dobre stvari dogajajo, ampak kot sem rekla, to ni pol nobene presenečenje. Presenečenje je, če se ne dogaja. A bo pri nas se zgodilo kakšno presenečenje? Govorim za Slovenijo, ne? Ja. Pri nas. Pri nas. V bistvu je tako. Jaz sem gledala bolj za začetek leta in tisto, kar sem opazila, konc januarja zna biti malo bolj mraz, ne? Konc zima, se reka, se itak zima. Ja, ampak konc januarja, recimo druga, zadnji teden, prvi teden februarja. Kar se ti pa tiče politike tako, ne, pa... Je pa, ne bi zdaj le, sploh začela, ker je tega veliko in tudi je težko. Pri nas je spet, bom rekla, februar, marec bosta malo kritična. Za Janšo lahko rečem, da bo pridobil na priljubljenosti v drugi polovici leta, to gledam že nekaj časa, ampak moramo priti do tja, da bomo videla, kaj se do takrat... Se itak vam na Facebooku učitajo, ne? Da malo navijate za Janšo. Ja, to mi učitajo. To vam učitajo, ja. Kaj pa glede potem? Sej, ne, nisem to rekla, ker navijam. Aha. Ampak, zaradi, ker je taka pomembna figura, skoraj edina, za katero imam sploh rojstne podatke. Jaz bi z veseljem komentirala kaj o Cerarju,
kdo je še pri nas na vrhu v Pahorju, ampak nimam njihovih rojstnih podatkov. In to me otežuje. To se pravi, zaradi tega pač zdaj ne morete povedati, kaj se bo točno z CRM dogajalo, recimo, prihodne leto. Ne, ne moram. Ne moram, ker nimam, lej, fali mi. Če kdo ve razne podatke, ne mi jih sporoči, z veseljem bom bolj kaj pogledala. No, bom jaz poslal po mailu, zdaj res na pamet. Ja, ne vem, če bo zvedel, to so... ja. Kaj ljudje skrivajo? Ja, rabim točno, točen čas rojstva, to je osebni podatek, ne? To ga moram ljudje sami. Ne samo datum, tudi ura, kako? Ja, ja. Aha, to... Seveda, z datumom nimam kaj početi, ne? Samo z datumom rojstva se da relativno zelo malo stvari videti, ne? Moš vedeti uro rojstva. Tako da, to otežuje, ne? Drugače pa marsikej, se pravim, jaz imam Facebook stran astrologija, ima kurent in tam marsikej tako sproti, a veš, ker dejansko eno leto dolgo je. Potem, to sem nekaj hotel vprašati, no, pri tem vašem Facebooku je zanimivo to, da je, ker vi okromno teh političnih stvari komentirate, ne? No, pa, zadnje čase ne, veliko. Ampak recimo, ne, ampak recimo veliko komentirate, zdaj pa ne vem, ne, ali zdaj ta komentar izhaja na podlagi teh vaših astroloških ugotovitev, ali je to čist, kako bi rekel, neka vaša osebna Vse, kar pišem o politiki, politikih pišem absolutno iz astrološke perspektive. Nikoli ne izražam, to sem nehala, ker ko sem jaz izražala naklonjenost in... Lej, pustimo. Kaj se takrat? Ni bilo dobro, kako? Ne, ljudje so bili zelo... Veš, in pol te napadajo, češ, lej, ti si javna oseba, ti si astrologinja, ti ne bi smela povedati, za koga navijaš. Jaz dejansko za nobeno, tako ti povem, za nobeno stranko ne navijam, ker vsaka stranka tudi daj falija, ne. Jaz navijam za posamezne poteze. Ne, problem je te vaš teža vaših besed, ne? To je problem, ne? Verjetno predvidevam, ne? Kje je teža mojih besed? Ne, hoče reči, da je problem teža vaših besed, ne? Ker zdaj, če astrologinja nekaj pove, ne? To veliko več pomeni. Ker kao potem hujskam, ne? Ne, hujskate, napovedujete celo, tako bo in to, ne? Ne, mislim, vi ste še hujše kot ankete javnega mnenja, ne? Ne, jaz nikoli ne napovem, kaj bo in tudi to ni nobene hujska, če bi jaz že napisala to in to bo, pa če se ne zgodi, potem jih jaz dobim po nosu, a ne? Pač nisi prav napovedali. Je pa dejstvo, da... A je to veliko potem samo cenzure? Pa ne, glej, ja, samo cenzure je kar dosti iz tega vidika, da se pa zavedam, da recimo moja strana astrološka, da tu ni ravno dobro delati takšno okoli propagando za kogarkoli. In tudi, tako bom rekla, za samo astrologijo jo ne moreš. Pred leti je ena astrologinja napisala v enem rumenem reviji članek z naslovom Lepotica in zver. Ne? Lepotica je bila Janševa žena, zver je bil pa Janez Janša. Ne? Takrat sem se res uprla javno, sem rekla, lej, draga moja in dragi ljudje, da ne boste mislili, da v horoskopu res lahko preberete, da je res možno prebrati, da človek pošten ali nepošten. Tega se ne da nikjer prebrati v horoskop, v osebni karti. To je samo osebni predsodek, ne? In tu, ko se nekaj tazga zgodi, jaz moram kot astrologinja povzdigam glas in osvestiti ljudi o tem, kaj se more in kaj se ne more in kaj se zaradi tega tudi ne sme. A ne, astrologi imamo tudi svojo etiko. Se pravi, mi lahko preberemo, ugotovimo, kakšne so energije, ki določenega človeka napajajo, kdaj se takšne in takšne energije izrazijo, ne moramo pa soditi človekovega moralnega karakterja z astrologijo. Ne moramo ga presoditi. A veš, gre samo, mislim, ne vem, če sem zdaj kaj povedala pametno. Ne, to pa sem zdaj prvič slišal, ja. Z astrologijo ne da presoditi moralnega karakterja posameznega človeka. Ne, absolutno ne. Tudi sem vedel, da je to sploh lahko, kako bi rekel, stvar debate, ne? Ne, astrologija je veda o energijah. To je zelo, v bistvu zelo naravoslovna veda, ne? Astrologija je tako kot vremenoslovje, ne? Samo da tudi preučuje to, ne samo kaj se v vremenu v naravi dogaja, ampak kaj se z ljudmi dogaja. Ker ista sila, ki oblikuje vreme, oblikuje nas ljudi, naše čustva, naše dejanja. To je sila lune, sila sonca, sila planetov. Mi smo samo prevodniki teh energij. Skratka, vrš na svet je, ne, naj vas sproti spremljamo, ne? Vrš na svet je, da naj vas sproti spremljamo, ne? Ja, moj na svet je, moja želja je tudi, da čim več ljudi kupi Lunin vodnik 2016, ga dobite v trafikah pa v večjih knjigarnah. Dobro, še malo reklame. Hvala, ker si mi omogočil, da to pokažem, ampak hvala sveš. Tebi, da si prišla v studio, ne? Hvala tebi, ker si me povabil. Pa jaz sem se vidiva prihodnje leto po bližnjo istem času, ne? Hvala. Ja. Zdaj, gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnji teden v istem času in ne pozabite, ker je bojanje tudi požar. Hvala. Hvala.